razumevanje pogosto ne pomeni, da tudi te spremembe potem začneš živeti, ker ti lahko še vedno razumeš vse vzorce, razumeš svojo preteklost, razpakiraš celo družinsko zgodovino, pa še vedno v tistih ključnih momentih narediš isto napako. Lea Klep. Lea piše in ustvarja za ženske, ki so utrujene od življenja v ugajanju, krivdi in konstantnem prilagajanju. Moje življenje na zunaj je izgledalo popolnoma okej, glede na vse standarde bi mogla biti srečna, ampak nek disconnect je bil. Reči ne, postaviti meje, pridejo s tem neki določeni občutki, ponotranjeni, ki so pa ravno povezani s to deviacijo od tistega standardnega početja. Ta krivda in ti občutki, ki se ob tem zbudijo, ko začnemo dejansko upoštevati tisto, kar v resnici čutimo, to je tisto, kar nas potem spet vrne nazaj v tisto primarno početje. Kako lahko narediš spremembo, je edino to, da tem to čez telo gre. Ko lahko ti enkrat se ne enačiš več s tem, se ne boriš več proti temu, ne uničuješ tega dela sebe, zato ker veš, da pač ni tam zato, da te sabotira, ampak zato, da ti dejansko služi. Potem lahko greš malo bolj z roko v roki, pa začneš dejansko delati bolj svobodne odločitve. Lepo pozdravljeni v novi epizodi podcasta Benesere. Danes je z nami Lea Klep. Lepo pozdravljena na podcastu. Zdravo. Zdaj na hitro bom samo predstavil opis, ki sem ga najdel na tvojej spletni strani in pole začneva z pogovorom, da te malo poslušalke spoznajo, tisti, ki te še ne. Lea Klep je avtorica platforme Sebična gospodična in ustvarjalka programa Ne, ki združuje somatiko, psihologijo, storytelling in kulturno dekonstrukcijo programa Pridne punčke. Lea piše in ustvarja za ženske, ki so utrujene od življenja v ugajanju, krivdi in konstantnem prilagajanju, ter čutijo, da obstaja nekaj več. Tako. Lep opis. Mislim, da zadane v tisto, kar delaš. Tako da prvo vprašanje me zanima, da si omenjala, da ustvarjaš program za pridne punčke. Kdo je pridna punčka? To me prvo zanima. Kdo je pridna punčka? Pridna punčka je del naše osebnosti, ki dostikrat drži volan, pa se tega sploh ne zavedamo. Jaz temu rečem, da je pridna punčka na slovenskih tleh kot neka podedovana kulturna dediščina, zapuščina prednic žensk, ki niso smele živeti iz sebe, zato ker je to nekoč bila posledica pač življenja kot takega, ko nismo mogli samo živeti, so mogli tudi preživeti in so ženske pogosto bile tiste, ki so bile v nekih podpornih vlogah v ozadju in tak naprej. In so se naučile biti majhne, tiho, prilagajajoče, razumevajoče. In tako nekako je ta pridna punčka potem nekak skupek teh vzorcev, ki smo jih ženske podedovale od naših mam, od babic. Da ne rečemo, da ne živimo iz sebe, ampak živimo iz nekih odzivov oziroma anticipacij tujih reakcij. Kako je pa pri tebi potekala pot, da si se prvič zavedla, da si Da sem pridna punčka? pridna punčka. Pač to sem poslušala že celo življenje. Ti si toliko pridna, ti si tako uspešna in sem to tudi nosila kot nekaj dobrega, pravzaprav zelo dolgo časa. Neka badge of honor, ko bi lahko rekli. Ja, pač vedno, ko sem slišala to, se mi je zdelo to kot neka pohvala, pač vedno sem si prizadevala za to, da bi čim bolj dosegla vse te kljukice, ker se mi je zdelo, da pač tako je prav, tudi starši so me vedno opogumljali, da kak si pridna, kak si to, kak si ono. Torej, uspehi, šola, pač vse posod, kar sem si zadala, nekako je šlo uspešno, ampak potem tam proti koncu, oziroma okrog 20 let, pa sem se potem začela zavedati, da vse cilje, ki jih nekako dosežem, takrat sem se začela ukvarjati s fitnessom, predtem sem vodila svoj kozmetični salon in potem vedno, ko sem dosegla nek cilj, sem na koncu cilja bila ful prazna. Pač tista nek dosežek je zelo malo časa je trajal in na koncu sem spet iskala nekaj novega, spet nekaj, nikoli ni bilo tistega pravega zadovoljstva, ne.
In potem kasneje se je pa pokazalo, da skozi življenje vedno teh klukanja ciljev, pa vedno pohval od zunaj, da se je ta občutek vedno večal, vedno je postajal večji disconnect med tem, kar je dejansko moje življenje izgledalo na zunaj, kot ful uspešno, zveza, potovanja, partner, dokaj uspešna sem bila v nekih stvarih, ki sem jih počela karierno. Ampak občutek od znotraj pa ni bil tak, ne. In ta razkorak me je začel ful motiti, no, mučiti. Nekaj je bilo telo mi je nekaj govorilo ves čas in takrat sem se potem začela spraševati, zakaj enostavno ne začutim te polnosti, kaj je dejansko tisto, kar se skriva tu zadaj. Tako se je potem to raziskovanje začelo. In kakšen je bil prvi korak na tem tvojem raziskovanju? Da si razbila to kompleks oziroma neko to način življenja, prepričanja? Ni bil samo en korak, bilo je več nekih majhnih, ampak bistven preobrat se je zgodil takrat, ko je moje telo začelo sporočati, da več ne more tako naprej. Se pravi, dosti sem imela nekih simptomov anksioznosti, ni me več veselilo vse to, kar sem počela, nisem več našla pravega razloga, zakaj bi sploh še dalje iskala neke stvari. Dost veliko vlogo je imela moja bivša zveza, kjer dejansko pač odnosti vedno razgali tisto, kar imaš globoko nekje v sebi. In tam sem dostikrat videla, da tudi to, kar dejansko čutim, da ali naredim drugače, kot čutim v tistem trenutku, ker nek glas, to je zdaj prav narediti, vedno povozi tisto moje notranje čutenje. To je bila tisti prvi indikator, da moram narediti nek drugačen korak. Druga stvar pa je bila to, da dejansko so se začeli kazati fizični simptomi, neka vnetja, utrujenost, nemotiviranost in potem je pač vse skupaj prihajalo v toliko večji konflikt, ker tako kot sem rekla, moje življenje na zunaj je izgledalo popolnoma popolnoma pač glede na vse standarde bi mogla biti srečna, ne, mogla bi biti zadovoljna, ampak nek disconnect je bil in potem pa, ko sem si prvič dovolila slišati ta občutek in ga tudi upoštevati, takrat se je potem začelo moje življenje spreminjati. Takrat sem potem prvič si drznila mogoče narediti to, kar sem zares čutila, čeprav je bilo v neskladju s tem, kar je bilo prav do takrat. In tudi toliko težje je bilo zaradi tega, ker sem do takrat že živela v nekih utečenih vzorcih in vlogah, ki so bile od mene na nek način pričakovane od življenja, v katerem sem živela. Ena od stvari, ki tudi ti govoriš, pa se mi zdi zelo pomembna in se premalo o tega govori na splošno, je to, da samo reči nečemu ni dovolj, da moraš iti globje, da malo predstavi več za to mislijo oziroma kaj učiš tudi v svojem programu. No? Se pravi, poslušamo ženske, vzami si čas zase, self-care je pomemben. Mislim, realno, to se danes že dosti govori o tem, ne? Pač da dejansko več naj poskrbimo za sebe, ampak pogosto pri tem, ko začnemo delati neke stvari, reči ne, postaviti meje, pridejo s tem neki določeni občutki, ponotranjeni, ki so pa ravno povezani s to deviacijo od tistega standardnega početja. In pogosto je potem ta krivda in ti občutki, ki se ob tem zbudijo, ko začnemo dejansko upoštevati tisto, kar v resnici čutimo, to je tisto, kar nas potem svet vrne nazaj v tisto primarno početje in v tiste tirnice stare, ne? Zato ker so ti občutki toliko močni, da nam na nek način onemogočijo živeti tisto, kar pa mogoče nekje globoko v sebi v resnici čutimo. In s tem sem se kar dosti ukvarjala, zato ker tudi, ko sem želela postaviti
mejo ali pa narediti neke stvari drugače. Se mi zdi, kot da nekaj časa sem si postavila tiste cilje, sem rinila skozi in ne glede na to, kaj sem naredila, vedno je prišlo potem nazaj do neke točke, kjer pa kot da se je vse skupaj zrušilo in me je spet vrglo nazaj na tisto prvo pot in potem se je tak cikel se začel teh občutkov, pa zakaj mi ne uspe, zakaj ne morem enostavno preseči tega, ne? In pol sem ugotovila, da v bistvu gre za to, da te telo ves čas ščiti in da tudi tiste stvari, ki jih hočemo mogoče spremeniti, jih je zelo težko spremeniti, zato ker pač so utečene poti v naših živčnih poteh v telesu. In to me je potem pripeljalo v delo z telesom, z živčnim sistemom in s tem, na kak način se dejansko transformacija zgodi. Ne le tisto površinsko, kar nam pogosto uspe z z cilji, z kljukanjem stvari, to je tak tisti go, grind način. Mene je zelo bolj potegnilo v to vprašanje, na kak način pa dejansko lahko dosežemo spremembo, ki bo ostala. Se pravi, ki bo bolj integrirana, ki bo bolj trajnostna. To je bilo moje tisto vprašanje. Se pravi, kako lahko začnem te občutke dejansko poslušati in živeti skladno z njimi, brez da se vrnem nazaj spet na tisto, kar pač si v osnovi ne želim. Ker dostikrat slišamo iz psihologije, da treba delati samo na umu, na mislih, na prepričanjih, ker je vse povezano z Mindset glavo. work, ja. Ampak pozablja se, kot si zdaj omenila, to telo, spravi somatika, živčni sistem. In tu se mi zdi super, da govoriš o temu, ker itak je fajn delati na obeh stvarih, spravi malo na umu, na prepričanjih, hkrati pa na telesu, da te nevronske živčne povezave preusmeriš pa na novo resetiraš. Ne? Tako. Ja, je, pa mindset work je sicer zelo dobra stvar, to, kar te tudi lahko do teh uvidov neka psihoterapija pripelje, do razumevanja, ta cognitivno-behavioral therapy. Ampak po mojih raziskovanjih, po tega, kar počnem že 10 let, nekega dela na sebi, osebne rasti, pač prideš nekje do točke, kjer vidiš, da pač you can go only so far. Ker se zatakneš, saj jaz sem vseeno. Mogoče pač to ni univerzalna izkušnja, ampak se pravi, jaz sem ugotovila, da razumevanje pogosto ne pomeni, da tudi te spremembe potem začneš živeti, ker ti lahko še vedno razumeš vse vzorce, razumeš svojo preteklost, razpakiraš celo družinsko zgodovino, pa še vedno v tistih ključnih momentih, v sredo zvečer, ko si utrujen, narediš isto napako. Ne vem, popizdiš na cesti, greš po čips, takrat, ko si rekel, da zdaj pa ne boš čipsa jedel, prokrastiniraš, te vrže iz nekega zena, ko ti partner, ne vem, nekaj naredi, pa strigiraš, pa čist te odpelje. Ne? To so pač tisti stari neki triggeri, ki pač ne izhajajo iz tega, da ti razumeš, ampak potem, kako lahko narediš spremembo, je to pa edino to, da potem to čez telo gre drugačno odločitev. In kako se lotiti tega? Kako se lotiti? Čez telo. Se pravi, po mojem ki si jo tudi omenila, prvi korak je to, da si prisluhneš občutki v telesu, verjetno. Ne? To je tisti prvi korak, da prisluhneš tem občutkom in da jim daš dejansko prostor, da sploh prvič mogoče jim dovoliš, da so ti občutki, da jih prvič si dovoliš slišati, kar je pogosto zelo težko, zato ker kot dolgo časa živimo življenje, ki smo si ga zgradili na nekih ciljih ali pa na nekih pričakovanjih mogoče, na nekih tujih programih, za katere se mogoče nismo nikoli niti spraševali, če so naša ali niso naša, te vloge in cilji. Pa, ko se začnejo ti občutki prebujati, pogosto pride s tem tudi določena mera strahu, pa krivde in samozanikanja. Tako da prvi korak je definitivno to, da si upamo biti dovolj močni, da tem občutkom damo prostor, da jim prisluhnemo. Zdaj
jaz mislim, da je to vseeno najlažje na začetku narediti, mogoče res s profesionalno pomočjo, s terapeutom v nekem takem prostoru. Kasneje pa potem tudi, ko se že malo bolj spoznaš, lahko tudi sam to počneš pri sebi in s kakim journalingom recimo potem, da to daš ven. Ampak enostavno, ko si vprašal, kako to narediti, ni nič za narediti. To je tisto. Ker pri tem ni nič za narediti, pri tem je samo za biti in to je največji problem. Ker bi mi radi z umom vse razumeli, vse popredalčkali, vse strategije postavili, ampak dostikrat deluje življenje tako, da res rabiš samo ostati s tistim trenutnim in se potem kar samo od sebe se nek občutek razčisti, ko mu dovoliš, da obstaja, da dobi tisti prostor. Stati v občutku, v trenutku, ko smo zdaj. Ne, ja. Samo pa zmeraj prije na plan spet ta kaj je treba narediti, kaj bomo mogli narediti. In kombinacija tega, čutiti pa... Ja. Vem, recimo tudi dosti plešeš, pa tudi v svojem programu imaš dosti teh plesalnih vaj, da še razloži malo, zakaj ples in kako tudi ples pomaga pri teh stvareh, da začutiš, prvo da začutiš, pole pa tudi da rewireš ta živčni sistem. Tako. Torej, ples je ena izmed načinov oblik gibanja, v katerih utišamo misli ali pa V programu sem ravno zaradi tega vključila veliko praks, ki grejo skozi telo in ples je ena izmed njih. In ples kot tak mi je zelo všeč kot orodje pri preseganju nekih starih vzorcev, ker te postavljate v neke nenavadne pozicije, gibe mogoče, katerih telo ni navajeno in s tem iščeš tisti rob med tem, kar si vajen in med nekim novim, med neko novo obliko. In zdaj pri pridnih punčkah je pogosto ta majhnost, to pomanjševanje, ne življenje iz sebe povezano z tem, da se skrčimo. Se pravi, tudi to pomeni, da če same sebe opazujemo, tako postavimo mejo ali pa naredimo neke stvari drugače, da se avtomatsko ali se telo zapre ali se umakne. In zdaj, ko želimo pa potem narediti drugače, potrebujemo odpreti prsni koš, se dvigniti, zato ker tudi v bistvu z telesno govorico sprožamo neke emocije, neke občutke. Ne? In najprej bo občutek, ki bo prišel iz telesa, bo dejansko potem vplival na ostalo fiziologijo. In pri plesu gre pogosto tudi za to, da premagamo ta sram, ki je pri ženskah pogost. Ne bom se izrazila, ker kaj pa, če bom narobe povedala. Pa ne bom zdaj se izpostavljala, recimo, to je bila ena tudi taka velika moja stvar. Zakaj bi se izpostavljala? Pa kdo sem pa jaz? Ampak vemo, da pač vsak ima v sebi neko resnico, nekaj, kar ima za podeliti svetu. In ta sram nas lahko potem pri tem ustavlja. Ne? In ples je potem tukaj lahko tako orodje, kjer z premikanjem, z zauzemanjem prostora, kar nam ženskam pogosto dela težave, lahko premagamo te občutke sramu ali pa strahu pred tem, da bi zauzele prostor. In v programu imam res dve fenomenalni mentorici, učiteljici, ki sta pripravile izjemne take plesne prakse, kratke prakse, s katero ženska lahko res pač zauzame ta prostor in dobi pač to telesno izkušnjo, kak je, ko pač se postaviš gor, odpreš prsni koš, zauzameš prostor ali pa prvič dejansko si dovoliš samo biti z vsem, kar je v telesu, kar pomeni včasih tudi, da pridejo kar kaki neprijetni občutki, kakšna potlačena bolečina in tak naprej. A si že dolgo v plesu? Ali te je zdaj pred kratkim povlekla? Ne, plesala sem kot majhna punčka, tam pri 6 letih, 7 letih, pa sem potem dejansko nehala, ker me nažalost ni noben takrat spodbujal, nekako sem se potem spet pomanjšala, dali smo to na stran, sem rekla, ok, pač pa ne bom tega razvijala, ne.
Takrat ni bilo denarja mogoče in pač potem ta moje izražanje, moj izraz ni bil spodbujen naprej. In po dolgih letih tega krča v sebi sem pa rekla, ok, kaj bi pa zdaj bil tisti prvi neki korak, s katerim lahko začnem luščiti to pridno punčko in pač ples je nekako naravno prišel v ta proces noter. Tako da sem v plesu in v tem aktivna zadnjih leto, mogoče leto in pol. Ja, tako da. Kako si pa vedela, da ti je pomagal ples pri temu delu na sebi oziroma nekemu temu rewirju? Ja, na začetku prvič sem bila čisto trda, ko sem začela, potem pa se je počasi začelo telo sproščati, predvsem tudi ta ženski del mene, mogoče ta bolj mehki del mene je prišel ven, bolj z nekimi mehkimi gibi. Se mi zdi, da je tudi zdaj zadnje čase narašča ta trend plesa v petkah, heels in to se je začelo kar popularno, tako da zelo spodbujam ženske, ki so zelo tako trde ali pa bolj bi si želele mogoče razvijati tisto bolj nežno svojo plat. Jaz sem recimo bila zelo tak tomboyish v taki moški trdi energiji, tudi iz fitnessa. Kaj je čar tega plesa v petkah? Kaj je čar? Ja, oziroma zakaj... Ti mi povej, kaj je čar. Mogoče boš ti lažje to povedal. V bistvu jaz z moške perspektive znam povedati, mene zanima tebe. Zakaj tebe pa recimo vedno več žensk vleče v tak ples? Pa jaz mislim, da ravno zato, ker je to en tak prostor, kjer nam je dovoljeno biti, ampak ne na seksualen način. Se pravi, ne, da je to prostor, kjer se spet kažemo za nekoga, ampak prostor, kjer dejansko začutimo tisto polnost vsega, kar pač v ženski notri je. In to recimo te plesne učiteljice zelo dobro znajo iz tebe izvleči, če si dovoliš na teh praksah. Tam so res same ženske, tam se spuščaš nekako ta ščit sramu, ščit oziroma strah, da boš preveč, da tvoje telo zdaj ne izgleda popolno v vseh kotih in tak naprej. Čeprav je estetika del plesa, pač ne, vsi želimo vseeno nekako to estetiko, ampak hkrati pa pač ravno ti gibi, ta estetika, ne vem, zaradi gibanja kot takega samega, nekako, če si dovolimo pač plesati iz čutenja, pride lahko ta naš ogenj noter in pade sram. Tako da to je ta čar, se mi zdi. Zdaj, verjamem pa, da potem na zunaj tudi za marsikoga je še kak drug čar. Glej, pa na koncu bomo vsi nekaj od tega. Win-win situacija. Za vseh, ne. Ja, se mi zdi, ko si rekel, da se gledaš, v bistvu tudi delaš tudi pred ogledalom, ne? V bistvu, da tudi, malo zaradi tega verjetno, da se vidiš svoje gibe, hkrati je pa tudi verjetno neka druga fora tega ogledala, ker tudi v programu imaš ta mirror work. Ja, tako. Daj malo predstavi to. Ja, mirror work oziroma ogledalo ti služi na nek način najprej itak, da vidiš gibe, da razumeš mogoče spet samo koreografijo lažje. Sicer mirror work, ki sem ga pa vključila v prakso, v program ne, pa je bolj delo, ki izhaja iz tebe od znotraj. Se pravi, da vidiš samo sebe v tistem trenutku taka, kot si, da dopustiš spet telesu, da zavzame prostor ali pa gib ali pa obliko, ki jo takrat začutiš. Tako da je v bistvu pač povezano s tem, da ti samo sebe vidiš od zunaj in hkrati ta signal pride k tebi nazaj skozi ogledalo in da hkrati s tem še bolj začutiš sebe od znotraj. Tako da iz tega mirror worka se lahko potem dopolni v ostale prakse, dela s telesom, kjer pa ti imaš dejansko zaprte oči, pa delaš z občutki od znotraj.
ful zanimivo. Ja. Ker sem videl na tvojem programu, da imaš ta Mirror Work, sem se takoj spomnil na ena izmed praks za hojenje ljubezni do sebe. Je v knjigi Love Yourself Like Your Life Depends on It. Okay. Je v bistvu predstavil eno prakso, kjer se ti gledaš v ogledalu zelo blizu in se gledaš v svoje levo oko. Okay. In pravijo, da so oči okna duše. In v bistvu vidiš sebe in se začneš ponavljati, rad se imam, oziroma ljubi se, kakorkoli. In pač, ko delaš to, prav čutiš nek shift noter v sebe, ker v bistvu vidiš sebe v dušo skozi oko, oči, hkrati pa vidiš sebe tudi fizično in v bistvu pride do tega sprejemanja in globokega dela v sebe notri, In v bistvu prvič, ko sem začel to delati, pa premalo tega delam, vem, ampak vsake toliko se spomnim pred spanjem in se pogledam sebe v ogledalo in se začnem ponavljati te stvari. Prav čutim, kako se neki shifta. Prvo se malo umirim, pole pa tudi, ko grem spat in tako naslednji dan je pole boljše. Povežeš se lahko z enim delom sebe na tak način. Tako si rekla, je to sprejemanje sebe taka, kako si. In se mi zdi pa ženskah je to še večji problem, ker ste bolj vezane na to izgled. Ja, tukaj bi recimo mogoče postavila vprašanje za ženski del poslušalk. Pač, kakšne misli se zbudijo ob tem, ko greš mimo ogledala, ko samo sebe vidiš? To je ena taka... Dostkrat opazimo to, seveda ženske, zato ker je večinoma skoraj ne poznam ženske, ki ne bi imela te kritične misli ob tem, ko se vidi v ogledalo. Se ošvrkne, pa vedno najdemo nekaj, kar ni. Pa kako imaš kožo danes, pa tu imaš celulit, pa kako si napihnjena danes. In te misli, mislim, da generalno se bo vsaka ženska našla s tem, da kakor hitro se vidi v ogledalo, je dostkrat mogoče celo prej ta kritična misel, kot pa tista nežna misel. In ta praksa, recimo, ki si jo omenil, lahko pomaga pri mehčanju tega odnosa, pa te kritične misli, zato ker dejansko se povežeš skozi oči, recimo z tisto svojo malo punčko v sebi, z nekim notranjim otrokom. In jaz sem skoraj prepričana, če bi si ženske vzele toliko časa, pa ne v smislu tega skomercializiranega care for yourself, ampak res tako, kot praviš. Vzami si minutko zjutraj ali pa 2, naredi si štoparco in se pojdi samo glej v ogledalo in probaj si povedati nekaj lepega, pa se gledati v oči. Pa probaj najti nekaj lepega. To je pogosto tudi izziv, ker kot te kritične misli prihajajo, je zelo težko včasih najti nekaj lepega, pa si povedati nekaj lepega. Ampak s to prakso, s tem lahko začnemo potem počasi mehčati te kritične misli in recimo jaz sem definitivno tak primer, pač iz skoraj 100% kritičnih misli, ki sem jih zaslišala vedno, ko sem se pogledala v ogledalo, dejansko sem prišla do tega, da pač vsakeč, ko se pogledam, si lahko tudi takoj izberem tisto lepo misel. Ne rečem, da so zginile te kritične misli, še vedno so prisotne, še vedno jih zaslišim, ampak so bistveno bolj nevtralne in mi ne vplivajo več toliko na moje vsakdanje življenje. Tisti en dan, 3 v mesecu, ko jih imamo, vedno pač prideti včasih do živega, ampak generalno pa lahko rečem, da s temi praksami definitivno se je ta kritični glas umaknil v backseat, zato ker razumem, da je to en ostanek preteklosti, ki me je nekoč varoval. Ja, in vaja, in potem včasih se... Ne gre za to, da to je avtomatsko, to je izbira, zavestna izbira, kateri glas boš poslušal. Veš, ki bi malo prešel na eno drugo, ker nismo na začetku. Ti ustvarjaš pod profilom sebična gospodična. Spravi, ki je, bi lahko rekli, neko alter ego tvoji, oziroma saj kar jaz vem, kar sem si jaz pogledal v tebe, si začela to sebično gospodično kot nek tvoj alter ego, zdaj jo pa vodiš v neko drugo smer. Da nam malo predstavi zgodbo, kako je prišlo do sebične gospodične. Tako Par let nazaj je pač sebična gospodična prišla v moje misli, ki mi je nekaj reklo, pač kar tak, sebična gospodična, kaj? Ne vem, pač samo to ime je prišlo v
nekje v mene in potem začelo se je z nekimi krajšimi zapisi, še takrat na platformi Threads nekaj let nazaj. Ampak priznam, da sem takrat izhajala dosti iz tega ranjenega dela sebe, pač dost sem iskala, kaj je sploh tisto, kar bi želela sporočati čez to platformo. In potem čez čas, čez zapise, čez objave je to nastal nek prostor, kjer sem delila in še delim svoja lastna spoznanja o tem, na kak način sem sama prišla iz te vloge pridne punčke, delim svoje poglede na življenje, osebno rast, mogoče kakšne unpopular opinions, kontradiktorne stvari, mogoče malo kako kritiko na te trende, ki obstajajo. Pač želim si spodbujati to kritično misel, kritično mišljenje, mogoče do teh nekih avtomatskih stvari, ki so nam predane. In tudi do moje, konc koncev. Tudi to, kar jaz mislim, ni pravilno za vse, mogoče ne bo pravilno za vse. Tako da vedno spodbujam to, da bilo kaj ženska prebere, da pač pri sebi ugotovi, kaj to v njej zbudi in zakaj in kaj je potem res njeno, kaj je od nekoga drugega. Sebična pa zaradi tega, ker je že taka beseda, ki ima malo neko stigmo, mogoče je malo tak nenavadna beseda in malo zbode in zato sem jo tudi obdržala. Ampak ne poudarjam sebičnosti kot ideje, da moraš pozabiti na vse druge, kar mogoče ta beseda predstavlja. Tudi v slovarju je na tak način zapisana, ne? Tisti, ki misli samo na svojo korist. Želim si s to besedo si želim predstavljati predvsem to, da med tem, ko skrbiš za druge, da ne pozabiš na sebe. Kar pač ženske enostavno naredimo, zato ker je to v nas, ker si tudi želimo dejansko skrbeti za druge, ker imamo to željo, ker dobimo neko zadovoljstvo od tega, ko negujemo nekoga. Ampak ta skrb zase je potem nekako potisnjena včasih ali pa pogosto na stranski tir in sebičnost v tem zdravem okvirju, da ne pozabimo tudi nase, da postavimo zdrave meje in predvsem, da te zdrave meje obdržimo, ko pridejo ti občutki krivde in sramu in strahu. Da se ne borimo več proti njim, ampak da dejansko lahko postavimo neke nove vzorce. Pred kratkim si objavila en zapis na tvojem blogu oziroma newsletterju, kaj je dobra ženska. In se lahko navežemo kar na to tematiko, ko si odprla to ženske, sploh Slovenke. Imamo itak Slovenci, vemo, da imamo ful balasta, ful te prtljahe iz zgodovine in tako. In daj mi predstavi to idejo dobre ženske. Kaj pomeni tako nasplošno v družbi, pa kaj za tebe pomeni dobra ženska? To ti zdaj težko predstavim, zato ker jaz mislim, da ni relevantno to, kar jaz mislim, da je dobra ženska. Ampak bi ti tu vrnila vprašanje, da vsak pri sebi tudi razmisli, kaj za njega pomeni dobra ženska. Torej tudi kot moški mogoče, kaj ti pričakuješ od svoje partnerke, od žensk nasploh, kaj ti ženske dajo, a ne? In na koncu da se vprašamo ženske same sebe, kaj me pričakujemo od sebe. Vse, da si damo to nalepko, zdaj sem pa dobra ženska. Ne? In jaz mislim, da imamo ta pričakovanja postavljena ženske zelo, zelo visoko, tudi sama jih imam. In pogosto se tudi sama ujamem v tisto, zdaj pa dobra ženska mora dobro izgledati, mora dobro kuhati, mora imeti hišo pospravljeno, mora imeti otroke vzgojene, mora imeti otroke lepo oblečene, mora biti uspešna še v karieri zraven vsega, mora trenirati obvezno, mora vse živo, ne? In dejansko pač to ne gre. Ti standardi so previsoki, ker pač ne moreš vsega. Mislim, lahko vse, ampak ne v istem času. Ne? In problem je samo v tem, zato ker mogoče imamo ta pričakovanja do sebe, da moramo to vse, ampak v isti časovni enoti. In to je tisto, kar nas potem
po moje obremenjuje. Fino pa bi bilo, če si ta pričakovanja razdelimo za določene faze življenja in si tudi te kriterije mogoče kdaj spustimo, ali pa si tudi dovolimo prositi za pomoč, kar pa se potem spet navežemo lahko v to, da pač dobra ženska ni tista, ki pregori za vse ostale, ampak je dejansko tista, ki si tudi upa sprejeti in biti sebična v tem smislu, da ve, kaj rabi in da ve tudi, kdaj postaviti to mejo, da sprejme pomoč od drugih, da sprejme to podporo. Spravi, mora vsaka pri sebi, oziroma vsak pri sebi mora ugotoviti, kaj so neke družbene norme oziroma družbena pričakovanja. Pa kaj so dejansko njegova, oziroma njena pričakovanja, kaj ona pričakuje od sebe, kje je tisti njen kriterij zdaj, ne? Pa ali je realen v tem časovnem obdobju, ali je to res realno za pričakovati, da boš v tem časovnem obdobju to pa to. Ja. Tudi različne smo vsi. Ene bodo mogoče imele kapaciteto za več, druge bodo imele kapaciteto za nekaj, kar se zdi hudo malo. Ampak to je tak individualna stvar, da enostavno jaz mislim, da dobra ženska si takrat, ko ne uničiš svojega dobrobita za dobrobit drugih. Se pravi, da najdeš to mejo, da ohranjaš tisti svoj dobrobit, ampak da ga ne začneš uničevati za to, da ga razdaš. Zato, ker pač kaj dobra ženska pa ni, definitivno ne taka, ki je sitna, jezna, izpraznjena in zamerljiva. A ne? To so bile mogoče včasih naše mame, babice ali kakorkoli sitne in zamerljive in tečne žene. Zakaj? Zato, ker so se razdale in so pač skozi razdajanje smo bile mogoče naučene, da bo na tak način prišla tista nagrada, da bomo dobile to nazaj. V resnici pa to ne deluje, ker to je osnovna psihologija. Ne deluje odnosi na tak način. Tu se mi zdi, da si tudi ti pisala v enem izmed bohov, oziroma si pisala, koliko priložnosti imamo zdaj naša generacija, ne? Ker v bistvu generacija naših mam, non, so bile pač utečene v neko vzgojo, nek sistem, niso niti mogle razmišljati o svojih prepričanih vrednotah. V bistvu naša generacija ima pa zdaj ful priložnosti, da pač se spraša sama sebe, okay, ali je to res moje, ali je to pač pogojeno, družbeno, oziroma neke travme, ki se prenašajo z generacijo v generacijo. Se mi zdi pa, se pravi, tu je prvi proces, tu je prvi korak procesa, drugi je pa potem spuščanje teh stvari, ki ti ne služijo. Se mi zdi, ta je najtežji. Spreminjanje tega, ne? Ja, se pravi, spuščanje in spreminjanje. Sploh, če je nekaj toliko časa v tebi, da imaš tu prepričanje, da tu želim doseči, oziroma moram doseči in spuščati tega. Spuščati to je ful težko. Vsaj moja izkušnja je taka, da... Tako, verjetno se lahko navežeš tudi na kakšne svoje izkušnje, ker si želel nekaj spustiti pa spremeniti, ne? Oprosti, si ima kako vprašanje tukaj? Ne, moče komentarja, pa recimo, kaj je tebi pomagalo v tem procesu, pri spuščanju? Torej, zdaj, če se samo za trenutek navežem, to, kaj si rekel, da sem zapisala, da imamo me pač prvo priložnost te stvari spreminjati, to se mi zdi izredno pomembno, zato ker, tako kot pravim, pač to, da razumemo te vzorce, s kje prihajajo, to ne pomeni, da pač krivimo ali pa obsojamo prejšnje generacije, ker pač takrat ni bilo toliko znanja, ni bilo resursov, dejansko ni bilo toliko možnosti, ne, mogoče sploh imeti izbiro. In danes pa recimo to izbiro definitivno imamo vsega imamo dovolj izobilja, noben ni lačen, mislim, da pač živimo res z polnimi ritmi, ne? Ampak dejansko pa se potem ujemamo v neke težave, ki jih imamo definitivno izbiro rešiti in spremeniti. In mogoče te težave izhajajo ravno iz tega, kar se zdaj pogovarjamo, iz pričakovanj, iz starih nekih vzorcev pa vlog, ki si jih nismo same izbrali. In tukaj je pač ta moj poziv k temu, da začnemo izpraševati, pač kaj je dejansko naše. Zdaj, kaj je meni pomagalo pri tem, da sem te vzorce začela spuščati, torej
najprej, tako kot sva rekla, najprej je, da jih opaziš, pa da se dejansko vprašaš, kaj je tvoje, kaj ni. Potem pa, ko ugotoviš, kaj je nekaj, kar si želiš spustiti, ni to, kar bi bilo mogoče intuitivno, ne? Da se borimo proti temu, da se borimo proti nekim navadam, ki nam ne služijo, da si želimo biti drugačni, zato ker bolj se borimo proti temu svojemu delu, močnejši postaja. Resnica pa je, da vsi ti deli, vse te neke vloge, vzorci, to obstaja v delih nas, zato ker je to enkrat bil en del nas, ki nam je v bistvu služil. Ne? Mogoče je to bilo bodisi v otroštvu, da smo razvili nek vzorec kompenzacije, bodisi v najstništvu ali pa tudi kasneje v življenju. Ne? In ta del nas se je razvil kot odgovor na okoliščine, v katerih smo takrat bili. In mogoče je to takrat, ta del nas nam je služil, da smo preživeli, zdaj pa nam mogoče ne služi več. Ne? In način, kako lahko te stvari spustimo, je to, da najprej jih nežno sprejmemo. Se pravi, da te dele povabimo k odgovorom, ki nam jih želijo dati. Se pravi, če nas nekaj omejuje, da najprej ta del sebe vprašamo, kaj mi ta del hoče sploh dati, zakaj imam ta del še vedno v sebi, torej pred čem me ta del še vedno ščiti. Ker če neke navade ne moremo spustiti, to samo pomeni, da nam ta navada še vedno služi. Tudi če mi na papirju mislimo, to je pa slaba navada. Torej ta slaba navada v bistvu ni slaba navada, ker še vedno ima eno vlogo v tvojem življenju, ki jo opravlja. In zdaj ali ta navada zapolnjuje neko potrebo, potem moraš ugotoviti, kako to potrebo zadovoljiti na nek drugačen način, ker bo ta navada potem avtomatsko odpadla, to je recimo pri kakih odvisnostih, na primer. Ali pa preprosto samo s tem, da spet damo prostor samo temu delu sebe. O tem govori IFS, ne? To so Internal Family Systems. Mislim, da poznaš to. Sem bil lani na Flowsu prvič. Ja, recimo. Ne? Meni je ta framework, to mi je zelo razširilo, mi je moje razumevanje tudi tega, ne? Vloge pridne punčke, vloge mene kot ženske v odnosu, vloge ženske v družbi, zaradi tega, ker so te deli osebnosti, ki torej pač so mi enkrat služili, zdaj pa mi mogoče preprosto več ne služijo. In edini način, da mi ne prevzemajo več volana mojega življenja, je to, da pač jim dam prostor, pa da jih še vedno slišim, ne da se jih hočem znebiti, pa delati, da niso tam. Ne? Ker se še bodo vedno mogoče pojavljali. To so pač tisti deli psihe, ki pridejo gor ob kakih triggerih potem in tak naprej. Ja. Za tiste, ki ne poznajo Internal Family System, to v bistvu je praksa, kjer te facilitator vodi skozi neko sproščeno meditacijo in se ti toliko sprostiš, da lahko pogledaš znotraj sebe in vsak znotraj sebe, ko si zdaj omenila, ima več teh delov sebe, ko si omenila zdaj pridna punčka, pa ta. Tako. In v bistvu facilitator te vodi skozi to, da pogledaš ta del sebe in mu daš ljubezen, ga sprejmeš, oziroma ga vprašaš, zakaj je tam. Je tu. Ja, pa kaj želi, kaj potrebuje. Tako. In jaz se spomnim lani na Flowsu, da sem tako prišel do nekih zanimivih spoznanj samo skozi eno polurno prakso, oziroma bila je delavnica koliko 1 uro, tista meditacija je bila na konci 15-20 minut in šlo ful globoko. No, tako da... Ful priporočam to. Res, zato ker toliko lahko ene empatije pa razumevanja dobiš skozi tako kratko prakso in takoj ugotoviš pač, katere dele sebe še vedno zavračaš ali pa jih nočeš pogledati. Ne? To so ti naši notranji otroci. Tudi pogosto, ko nekaj rabijo, mi pa bi radi to preglasili z vsem drugim, kar počnemo. Ja. In dostikrat, ko si omenila tudi odvisnost prej, odvisnost ponovadi dostikrat ne vedno, ampak dostikrat je nek obrambni mehanizem za neke, ki te ščite. Tako. In alkohol je dostikrat lahko ali da ti zamehli tisto bolečino, ali pa je nek coping mehanizem, da ti lahko samo preživiš. Verjetno zaradi tega tudi toliko programov za zasvojene ne deluje, ker ne naslavljajo globjega vzroka in probajo samo navado naslavljati. Ne. Ja. In če priješ do globjega vzroka, potem
reši stvari. Tako, ja. Vedno je neka bolečina, ki ni bila slišana, je potem posledica tega odvisno, zato ker pač telo najde strategijo, da ne čuti tiste bolečine. In tle vidim v programu imaš tudi vizualizacijo, se pravi vajo vizualizacije, kaj vemo, vizualizacija, manifestacija, in tudi pomaga naštimati nov pogled na sebe in ko je v slovenščini rewire? Ne dobim slovenskega. Rewire, prepisovanje novih vzorcev, ustvarjanje novega modela, dojemanja. Ja, se pravi, ustvarjanje novega živčnega sistema, novih živčnih poti. Ja. Pa me zanima, zakaj si tudi to vključila, to vajo noter? A si se tudi ti poslušovala? Vizualizacija nove prihodnosti? Ja. Jaz mislim, da je to nekaj, kar že naravno počnem, odkar sem bila mala deklica. Tak vedno sem si predstavljala zelo pisano neke stvari, neke želje, ampak dostikrat so tudi te želje bile povožene najprej iz strani okolice, v smislu, to ni realno, to ni možno, bodi realistična, ne. In potem nekako te glasove, ki si jih poslušal v okolici, pač postanejo tvoji notranji glasovi. In tudi to je en tak velik del mene, s katerim pač želim, oziroma delam na tem, da v tem življenju enem, ki ga imamo, da nekako te vzorce presežem, oziroma da si res zberem tiste, ki jih res želim, in potem pač grem proti tistim, ne da me ti stari glasovi omejujejo. In vizualizacija pri tem, ko si res dovolimo slišati pa začutiti te svoje želje, lahko zelo pomaga, zato ker si dovolimo sanjati. In sanjati pa si lahko dovolimo, oziroma se naše telo počuti, da lahko sanjamo šele takrat, ko se naše telo počuti dovolj varno. Ne? In je spet povezano s tem, koliko globoko se lahko sprostimo v svojem telesu, koliko globoko lahko dopustimo, da ti glasovi, ki prihajajo iz uma, iz glave, ne preglasijo teh želja in vizualizacije. Ker sploh, če ti začneš sanjati o nekih stvareh, spet ti lahko hitro pride tisti glas v sebi, pa to ni možno, pa ne, in spet zatre željo. Ko se pa ti enkrat počutiš varno v telesu, ko pustiš vsem tem občutkom pa delom sebe, da sobivajo, da živijo, da jim daš prostor, takrat tudi dobiš to kapaciteto, da lahko slišiš te svoje srčne želje. In vizualizacija je spet nek skupek vprašanj, ki ti lahko pač pomagajo spodbuditi to zdravo domišljijo in dejansko tudi potem iti za njo. Hkrati pa, če delaš dovolj pogosto vizualizacijo, te tudi priprave do tega, da bolj verjameš temu, oziroma se omehčaš in začneš počasi potem verjeti temu, kar vidiš v vizualizaciji. Ker na nek način, zdaj, če izhajava iz tega, da ni prihodnosti, pa ni preteklosti, ne, vedno je samo zdajšnji trenutek. Pač kaj se z vizualizacijo se zgodi to, da ti ta občutek, ki si ga želiš priklicati, ne? Ti dejansko z vizualizacijo si ta občutek že tukaj in zdaj lahko ustvarjaš. In če dam primer obilja, naprimer, ne? Če si ti lahko z nekih malih stvari ustvariš občutek obilja, to pomeni, da ti že izhajaš iz občutka obilja, kar pomeni, da lahko ustvarjaš tisti dan, tisti trenutek iz občutka obilja. In na tak način potem lahko gradiš življenje bolj koherentno, skladno s tem, kot pa če ti gradiš na nekih drugih občutkih strahu, pomanjkanja in tak naprej. Mora biti pa tvoje telo varno. Tako, telo mora biti varno in čutiti to varnost. Ne? In čutiti to, da lahko imam to obilje. Lahko imam to, točno to, ker ko telo ni varno, takrat prihajajo tisti glasovi v glavi, ne, to ni možno, spet bodi manjši, bodi realen. Ravno zaradi tega, ker v bistvu ti glasovi so mehanizem, kako ostati varen. Ne. Naša telesa niso ustvarjena za to, da pač se širimo, da gradimo, da iščemo izzive. Naša telesa so ustvarjena za to, da nas ohranijo varne. Ne. In to včasih pač pomeni tudi to, da
da pridejo neki glasovi, ki nam v bistvu ne služijo v tistem trenutku. In zdaj, kaj pač spet bolj poslušaš? Ne, na podlagi česa ravnaš. Še vedno lahko prihajajo neki glasovi ali pa neka prepričanja, ampak se pač odločiš, da ne boš pač tega v tistem trenutku entertainal, da ne boš pač zbral tega, kar ti pač ta tisti glas pravi. Ja, ta mental override, zbereš Tako. ti, kar želiš verjeti. Ja. Lahko rečeš pač, ok, hvala za ta input, ampak ne. Ja. Pač škoda imaš skozi enega sopotnika, ki ti v bistvu govori, ne, ki te ohranja v bistvu varno, ampak naučiš se sodelovati z njim. To je tudi recimo en proces, ki sem ga vpletla skozi program. Se pravi, so stopnje odnosa s tem glasom. Ne. Pridna punčka recimo se na začetku enoti z nekimi temi glasovi, se pravi, jemljemo to včasih neko staro osebnost kot svojo identiteto, rečemo, to sem jaz. Potem druga faza je, ko gotoviš, da to nisi ti, da si ti tisto, kar to opazuje, ta glas in te misli. Tretja faza je, ko ti ta glas v sebi še vedno kritiziraš, pa ga hočeš zbrcati, pa se ga hočeš znebiti, zato ker pač že veš, da ti ne služi, samo še vedno ga imaš grdo. Četrta faza je potem, ko pa s tem glasom razviješ en odnos. Ko ugotoviš, da ta glas ne bo šel nikam stran, da bo pač vedno tu, da bomo vedno imeli tega ptička v glavi, ne? Te glasove vseh preteklih delov naših, ampak da razvijemo to prakso, da potem lahko imamo s temi deli sebe nek odnos in da smo tudi toliko mirni, da lahko izbiramo bolj zavestno in takrat se začne, se mi zdi, vsaj za mene, večja svoboda v življenju, ko lahko ti enkrat se ne enačiš več s tem, se ne boriš več proti temu, ne uničuješ tega dela sebe, zato ker veš, da pač ni tam zato, da te sabotira, ampak zato, da ti dansko služi in potem lahko greš malo bolj z roko v roki pa začneš dejansko delati bolj svobodne odločitve. Tu smo zdaj ful dober opomnik, ker se mi zdi, da večina nas misli, to delo na sebe bo končen cilj, da tega glasa ne bo več. Ampak, Ne. in se tu zavedati, Isto kot pri meditaciji, ne? Ja. Da vedno bo, ampak je treba spremeniti odnos z njim. In tudi, ko spremeniš samo ta manjši, se tudi pričakovanja pa pritiski na nek način zmanjšajo potem, ne? Ja. In pa isto kot pri meditaciji. Ne? Cilj meditacije je, da nimaš misli, ja, good luck. Ne. Good luck. To ne meditiraš dobro takrat, ko ta glas gine. Ne? Meditiraš dobro takrat, ko pač se ti vsak trenutek zmoreš vrniti nazaj na sidro. Točno to je. Bilo kaj pa sidro je, ponavadi je to dih. Dih, Ja. Ja, občutki v Ali telesu. pa občutki, ali kakorkoli, ne? Ampak ta glas bo pač skozi bo pač serviral, ne? Ja. In tudi jaz recimo vidim meditacijo kot malo to, da se pač umirjaš v trenutku, malo je pa to tudi, da treniraš svoj za življenje. Tako, se pravi, da treniraš da kadar pridejo misli, kadar pridejo neki sprožilci, da se vrneš nazaj v tvoj prostor, kjer si tam in zdaj in se fokusiraš, ko si zdaj rekla, na sidro in to se bo potem preneslo v tvoje življenje. Tako, ker je to kot nek trening, Ja, ne? Zato, tako. ker tudi zahteva meditacija na nek način zahteva disciplino, ne? Isto kot trening fizičnega telesa. Tako da pač nikoli ne bomo z nekimi substancami ali pa z nečim dosegli na isti način rezultatov, kot recimo z nekimi takimi praksami, ki jih lahko vpletemo v vsakdanjik, ne? Zato so tudi te prakse, ki jih imam v programu, 10-15 minutne, so res take stvari, ki jih pač kjer se res odločiš, da boš pač to integriral v svoje življenje, kjer pač prioritiziraš te prakso, ker je to praksa. In potem s časoma, tako kot si rekel, lahko ta občutek iz te prakse preneseš na ostalih 23 ur pa pol svojega življenja. Ne? Ja. In kako je že ona misel, če nimaš cajta meditirati 15 minut na dan, bi moral meditirati več ur na dan. To je dobra, ja. Kaj, nimam cajta za meditacijo, samo poledi, koliko cajta si na telefonu, pa boš hitro videl, da imaš čas si vzeti 10 minut zjutraj, preko greš na šiht, malo odmeditirati, malo se sprostiti in tako. Ja. Cool. Veš, ki bi šel še malo na
partnerske odnose in razmerja. Tudi o tega veliko govoriš, malo iz svojih lastnih izkušenj, malo tako pa tudi na splošno. Pa me zanima, prej si omenila, da v prejšnjem partnerskem odnosu stvari niso bile, niso bile v redu, tudi zaradi tega, ker si izhajala iz prejšnje verzije sebe, Tako. iz pridne punčke. Ja. Pa me zanima, kako se ti je spremenil ta tvoj odnos v partnerstvu, pa kako danes vidiš tudi partnerstvo. Ja. Jaz bi rekla, da pač partnerstvo, vsaj za mene, jaz sem tudi v prejšnji zvezi sem nekako dojemala že v štartu partnerstvo kot neko spiritualno pot, kot neko rast. Ampak nažalost pač, ko se je tista faza začela, še nisem bila toliko zavestna, oziroma tudi, če sem bila v nekih momentih zavestna, nisem bila dovolj zmožna, da bi takrat naredila drugače. Se pa spomnim, da sem se takrat že mogoče zavedala, da delam odločitve iz nekega dela sebe, ki enostavno ni dovolj močen, da bi naredil drugače, in tudi dolgo si zato nekako nisem oprostila, ampak jaz mislim, da pač vsak odnos, ki ti pride v življenje, je z nekim namenom, da osvetli neke dele sebe. Tako da tudi ta zveza ni bila v bistvu slaba kot taka, je bilo zelo ti je pokazalo luč. Pokazalo mi je pač neke dele sebe, zelo ogromno mi je dala. Ampak sem pa si nekje globoko v sebi želela vedno nekega odnosa, kjer dejansko ne izhajam več iz tistih nekih morem, iz tistega nekega notranjega, zdaj pa, če ne boš to, se bom ful krivo počutila, in tisto nekaj me je gnalo skozi v tisto neko delovanje, in ta občutek mi ni bil všeč. Se pravi, da sem čutila nekje v ozadju neka pravila, in kakor hitro sem hotela poslušati sebe, tako kot pravijo, delati nekaj za sebe, tako hitro sem začutila krivdo, ne. In iz tega sem potem ugotovila, da dejansko ne živim tudi v tem partnerskem odnosu kot avtentična jaz, ampak tudi iz moje strani ta partnerski odnos izhaja, zato ker je en del mene hotel zmanipulirati ljubezen, da bi jo dobila skozi drugega človeka. In to je recimo ena taka oblika odnosa, v katero vstopimo, ko pač še nismo pripravljeni na malo bolj zavesten odnos. In tudi je zelo potrebna faza, da do tega pridemo, če si tega želimo, ne. V takih odnosih pogosto pride pol do konfliktov, do nekih na videz nerazrešljivih težav, do bolečine, zato ker sčasoma zbledi tista iluzija, da je to človek, ki ti bo dal to, kar ti rabiš, a ne. Zato ker pač en del tebe misli, da bo ti drug človek dal to, kar tisti nenasiten del tebe želi. V resnici pa tega dela sebe ne more napolniti nihče drug izven tebe, ne? Zato ker so to mogoče še ostanki naših otroštev, ko nam starši niso mogli dati to, kar smo zares potrebovali, in potem ta del nas, ta ranjen del nas skozi projicira navzven v svet in išče ljudi, ki bi mogoče lahko pasali v to luknjo noter, ne? In zdaj ta odnos me je potem pripeljal do zavedanja, da ta del mene bo skozi ostajal lačen, če mu jaz najprej ne bom dala tega, kar potrebuje, in to je potem bila ta pot zadnjih 2-3 let, kjer pa sem res zavestno izbirala to, da bom sama in da bom probala priti do tega, da nahranim ta del sebe, da lahko potem vstopim v neko novo odnos, mogoče z večjo polnostjo, z večjo stabilnostjo, in da najdem tudi nekoga, ki izhaja iz istega, samo na drugi strani, ker potem tak odnos recimo pa nastane zelo lepši in bolj zavesten prostor, ker ga pač soustvarjata iz neke celote, ne iz tiste manipulativne želje, da bosta drug drugemu nekaj dala. Le je zdaj pogledala Urbana, ki tam posluša v ozadju. Ja.
In mi se poznamo z Urbano že nekaj časa, s tabo sem se spoznala lani na Flowsu in tudi vaša vajina pot je bila tako kar zanimiva. Ne? Sta bila skupaj, zelo, pa potem zelo. koliko pol leta, malo več narazen in Ja. zdaj se spet potem sta se dobila skupaj. In zadnjič smo klepetali za 1. maj, malo v zebanci, se rekel, sem full vesel za vaju, hkrati sem pa uno, ko vidim kakšne lep storije, uno, fuck off. Zakaj ste, a ne? In takrat si mi rekla, da v bistvu si mogla tudi ti spustiti vsa pričakovanja in te želje in poleg, ko si to spustila, se je zgodilo. Tako da tam ta del mi je bil ful zanimiv. Res, to je pač tisti res najtežji del, o katerem vsi govorijo in je toliko klišejski. Toliko je klišejski, pač da sam sebi greš na živce, zdaj, ko pač to pride iz mojih ust. Ne? Zato, ker pač sem se zavedala tega in tudi jaz sem se močno zavedala, da dejansko zavestnega odnosa ne bom mogla graditi z nobenim, če ne bom najprej res v celoti integrirala teh delov sebe, ne? Teh lukenj, potreb, pomanjkanj in te pridnosti kot strategije za dosego ljubezni. Zato, ker ženske marsikdaj z ugajanjem, z tem, da pač se čim bolj, kako se reče, contortion, da se spravimo v nek prisilno obliko, da bomo mogoče potem izbrane in ljubljene. In ta del nas dostikrat vodi tudi v take odnose, kjer... Zvitost. Ja. Zvito. Tak nas vodi v take odnose, kjer dejansko se potem čim bolj hočemo obliki prilagoditi, da bo bolj mogoče ta partner z nami zadovoljen in nas bo izbral. Ne? In največje delo se pa skriva v tem, da ne da se zlomiš na pol v iskanju tega, ampak da dejansko sprejmeš vse to, kar si že, ker pol šele lahko pač izhajaš iz tistega miru in polne celote in takrat te lahko dejansko nekdo vidi. In zato je to toliko strašljivo, ker moraš najprej videti ti sam sebe, pa si dovoliti, da si tudi z vsemi tistimi težkimi stvarmi, ki samemu sebi mogoče nismo včasih najbolj všeč, ne? In si dovoliti, da nas nekdo v tistem vidi in pač tudi tvegati, da pač nas ne bo zbral. In to je okej, ker to ni človek za nas. Tu se mi zdi, da je največja težava oziroma največji bolečina odzadaj, ta zavrnjenost. Oziroma strah pred zavrnjenostjo. Absolutno. To je tista osnovna potreba vsakega človeka, da bi bil viden v svoji resnici, da bi ga nekdo zbral, da bi ga nekdo imel rad. Ne? Ampak spet, če nismo sami najprej zbrali sami sebe v vsem, ne moremo bolj pričakovati, da bo nekdo drugi nas tudi videl v tistih naših temnih stvarih, kjer si sami sebe ne dovolimo videti. In odnos je ena taka stvar, kjer lahko se ali to zgodi, ali pa pač tudi pride do neke meje odnos, kjer pač ni možno več tega raziskovati in tudi to je okej, ne? In pač greš pol naprej, ampak težko je premagati to navezanost in to, ampak mislim, da je v teh trauma bond odnosih to toliko težje, zato ker se čuti zelo močna tista sila, ki nas vleče do drugega človeka, kot da se ne moramo odtrgati. Medtem ko odnosi, ki niso zgrajeni na nekem tem trauma bondu, so bolj lahkotni. Ne čuti se nobene prisile, ne čuti se dolžnosti, pač samo obstaja kot nek prostor, ki ga pač soustvarjaš. Tu sem v zadnjih letih prišel do te opaske oziroma spoznanja, da ljudje, ki delamo malo več na sebe, pa nismo še razrešili proti tega trauma bonda, smo dostikrat samski, pa tudi recimo tu vidim na delavnicah, starejši prihajajo samski in se zavedajo trauma bondo, ki so imeli iz prejšnjih zvez, ampak tega niso še dovolj predelali in so samski lih zaradi tega, ker jih še vedno vleče do napačnega partnerja in hkrati pa niso še dobili neke tiste prave smeri. In se mi zdi, dokaj tega ne predelaš, te bo vleklo v napačno smer in moraš narediti prav nek tak shift. In recimo vidim pri sebi, je še vedno to malo prisotno in zaradi tega ni še prav
prišlo do neke pravilne zveze. Ne? In Mislim, ful je dela na temu. Ne? Tu bi te popravila, nobena zveza ni pravilna ali pa napačna. Ne obstaja pravilna ali pa napačna. Okay, to sem se malo slabo izrazil. Vsaka zveza je za fazo, v kateri si, je mogoče najboljša možna v tistem trenutku, zato kar trenutno ti kot oseba, posameznik, duša, kakorkoli rabiš na tisti fazi razvoja, ker si. Ne? In jaz samo mislim, da pač dejansko tudi, če si takrat dovoliš sprejeti ali pa spustiti nekega človeka, se ti bo itak pokazalo, kje si zaceljen, kje pa še nisi. Ne? In recimo jaz, ko sem bila samska, tudi dating sem začela poljemati ne kot, kaj mi lahko ta človek da na drugi strani, ampak kot igro, kjer sem jaz raziskovala sebe skozi interakcijo z drugim človekom. Okay. In mi je potem enostavno padla ta pritisk, da zdaj jaz moram tam nekaj performati na dejtu, da bom všečna, da bom, ne vem, da bo on. In sem šla enostavno taka, kot sem, in sem potem samo ugotavljala, okay, kaj je meni ta človek v meni vzbudil. In se potem v bistvu ukvarjaš samo s svojimi občutki, spet ne rabiš se ukvarjati z tem, kaj zdaj on, kaj, ne? Pač to je dansko, ti nisi v zvezi, na koncu tudi v zvezi nisi z osebo na drugi strani, ti si vedno v zvezi z svojim čutenjem o tej osebi. Ne? Ti se ukvarjaš ves čas z svojimi občutki do te osebe in ta oseba potem nekaj naredi in v tebi se nekaj vzbudi, ti misliš, da je ta oseba to vzbudila, v resnici je ta oseba samo naredila nekaj, kar je v tebi nekaj osvetlilo in ti se spet lahko samo s sabo ukvarjaš. Ne? In na tak način, če ti potem znaš to skomunicirati, naprimer, ko si to pa to naredil, se je meni to pa to vzbudilo. Ni tvoja krivda, ampak samo opažam. Ne? Recimo, in potem lahko spet pač to deliš z nekom, ki mogoče na isti način funkcionira. Ne? In je na tak način lahko ful lepša dinamika. Tudi dating je meni zelo zanimiv iz tega vidika potem, če se ga na tak način lotiš. Yeah. Samo pač enostavno greš in gotavljaš, ok, kdo sem pa jaz, ko je ta oseba poleg, kdo sem pa jaz, ko je tista druga oseba poleg. Pač kaj v meni to zbudi? Kdaj sem si jaz bolj všeč, ko je ta oseba poleg ali ko je ta oseba poleg? Kdaj je tisti del mene, ki ga res hočem izražati pa izraziti. Ne? Vsak človek bo nekaj drugega s tebe ven potegnil. Kuda zanimivo. In nisem pomislil oziroma slišal na ta. In tako je zanimiva shift mindseta. Ja. Začel uporabljati to. No vidiš, gledaj. Tu sem recimo že z različnimi ljudmi sem že opazoval, da sem z eno osebo sem drugačna, jaz kot oseba sem drugačen do ene osebe kot do druge osebe. Ker v bistvu sta različne interakcije različni občutki se v meni sprožajo in tudi jaz prilagodim pole svojo neko osebnost oziroma del mene, da dobiš neko valovno družino skupno. Je pa res, ko si rekla, prava oseba v tebi vzpodi pravilne občutke oziroma prave občutke oziroma prinese boljšo plat verzijo tebe na plan. Ja, prava oseba ti da prostor, da ti lahko raziskuješ vse občutke, ki se v tebi zbudijo v realnem času. To jaz mislim, da je bolj, da imaš ta prostor, da si lahko nepopoln v tistem svojem procesu človeškosti. To je pač. In spet sploh ne rabiš druge osebe, pravzaprav zato. Ta oseba si v bistvu ves čas ti, ker ti si ves čas v sebi. Ti si lahko ta oseba ves čas za sebe. Ti lahko si tista oseba, ki sama sebi dovoli sebe v polnosti. Ali pa, ko se sam sabo pogovarjaš, si rečeš lahko pač dobesedno, kot da govoriš z nekom drugim, ne? Ali pa, ne vem, si predstavljaš sebe kot malega otroka, ne? Pa se pač pogovarjaš o stvarih, ki so se ti zgodile ali pa o občutkih, ki prihajajo gor. In na tak način pač potem mislim, da drugi lahko je kot neko ogledalo za to. Je pa ful fajn, ko pač lahko te stvari na glas izgovarjaš, pa si mečeš žogico. Ja, res je.
Zaradi tega je tako lepo videti take odnose, kjer tudi oba delata na sebi, pa se lahko klepetasta o takih globokih stvareh. Zaradi tega, ker tudi jaz sem tak človek, tak tip, da si tudi tega želim. Zaradi tega je ful lepo opazovati take odnose. Lepo. Se pravi, vsake toliko, ko vidim kakšno lepo sliko, sem pa fuck off, stari. Glej, vse ob svojem času, ampak v bistvu si že tam. V bistvu si že tam, če se tega zavedaš, si tak že tam, zaradi tega, ker tako pravim, ni point v tem, point je v tem, da si ti najprej za sebe to, ker ne rabiš prav zares, v smislu rabiš, ja, še vedno si želiš, lahko, ampak ni pa več tistega pula, ne, tiste potrebe tega ranjenega dela tebe, da bi zdaj z manipulacijo prilagajanja svoje osebnosti nekdo drugi videl to, kar ti ponujaš in te zbral, in to je tisti arhetip težnje potem, da si izbran, da te nekdo zbere, sploh pri pridnih punčkah ali pa nice guyih ali kakorkoli, ne, se to smo se enkrat pogovarjala, ne. Ja, jaz imam tudi še vedno tega, neki sindroma pridnega fanta. Ja. Sej pri moških se zelo podobno kaže kot pri ženskah. Ja, samo mi mislimo, da tega nimamo teh težav, ne, ampak je sigurno prisotna. Ja. Malo ego zakrije vse skupaj. Ja, zdaj smo enkrat stvari predebatirala, da je še malo, nekaj smo že govorila svojega programa, ki bo že zunaj, ki bo išel ta podcast, program ne. Nekaj si že povedala o tem, da je še malo predstavi, zakaj ta program, pa mogoče stvari, ki jih nisva še predebatirala do zdaj. Ta program je v osnovi za žensko, torej, ki vse razume, ampak še vedno ne naredi drugače, oziroma ki konsistentno se vrača nazaj k tistim nekim starim vzorcem. Ravno zaradi tega, kar sva zdaj v celem podcastu govorila, zato ker se sprememba ne zgodi samo s tem, da stvari razumeš, ampak s tem, da omogočiš telesu, da spremembe sprocesira na fizični ravni. In ta program je na nek način moja želja, skupek moje ljubezni do tega, kar mi je uspelo narediti v zadnjih 10 letih življenja, skozi razumevanje tega sindroma pridne punčke, in moja želja za vse ženske, da dejansko pridejo tudi nazaj k sebi, da pridejo nazaj v telo in da začutijo to varnost v telesu, ker iz te varnosti v telesu lahko ustvarjamo boljše odnose, si poiščemo boljše priložnosti za sebe, se ne sramujemo ali pa si upamo mogoče izpostaviti tam, kjer bi prej ostale tiho, in ne ostanemo več pri sej ni tako slabo, ne? Ker si želimo zares, verjetno si vsaka pri sebi si želi, da je pač res dobro, ne da je samo sej ni tako slabo. In pač to si jaz želim, da pač res vsaka najde tisto svojo najbolj gorečo željo in da si jo dovoli začutiti in da si jo dovoli potem zasledovati in tudi živeti. In jaz mislim, da se to zgodi samo s tem, ko imaš toliko varnosti v sebi. In ponosna sem, da smo skupaj z 10 različnimi facilitatorkami iz cele Slovenije skupaj skreirale nekaj res tako lepega, kar je taka evergreen stvar. Mislim, da kadarkoli bo ženska tole našla, tista ženska, ki se torej bori z temi cikli, jaz mislim, da to lahko res kadarkoli začne in te prakse počasi integrira v svoje življenje in najde te odgovore v sebi. Tudi jaz nimam vseh odgovorov, tako kot sem rekla, ni pravilno vse, ampak mislim pa, da to, kar smo tukaj skupaj so skreirale z temi somatskimi mentoricami, z plesnimi učiteljicami, z psihoterapevtko, z raziskovalko telesne psihoterapije. V glavnem, en kup žensk, ki so res mojstrice, vsaka na svojem področju, je vsaka ustvarila en košček mozaika zato da se ženska skozi telesno prakso vrne nazaj k tej polnosti in tej varnosti k sebi. To je en tak
skupek tega. Ja, jaz sem bil full vesel, oziroma excited, ker sem videl, da boš launčala, ker vem, da je bilo koliko eno leto. Eno leto, še več. lagerju. Ja. V mojih mislih je tole nastajalo 3 leta, od leta oziroma še prej, ja, od 2023, 3 leta je tole nastajalo. V zadnjem letu je nekako dobivalo obliko, podobo. Zanimiva stvar je tudi bila tole, da je bil namen to, da že gre oktobra lani ven, ampak potem je vse moje življenje odločilo, da pač takrat še očitno ni bil čas, očitno še jaz nisem bila pripravljena, sem še rabila nekaj lekcij in sem se tudi takrat nekako v skladu s to integriteto odločila, da pač tega programa ne bom dala še ven, dokler pač res sama ne začutim in ponotranjim vsega v svojem življenju, kar dejansko tu v tem predajam naprej drugim in pač s to mislijo in s to integriteto sem nekako potem zdaj začutila, da zdaj pa je pač ta čas, da to dejansko dam v svet in zdaj kaj se bo pa s tem dogajalo naprej, pa je odvisno ni več od mene odvisno. Moj cilj je samo bil res, da skreiramo, da damo svojo energijo noter, da te ženske povabim, da spodbujam to mentaliteto, da si lahko ženske drugi pomagamo, ne da smo ena proti drugi in da delamo na tem majhnem trgu vsaka sama zase, ne? Ampak da lahko stopimo skupaj in da ustvarimo mogoče potem več priložnosti za vse. Ne? Tiste ženske, ki bodo tudi prišle v ta program, so potem vabljene te prakse ali pa posamezne facilitatorke raziskovati globje, če katero seveda pač pokliče določen tip prakse ali pa personality od mentorice na drugi strani. Super. Ja. Ful lepo. Evo, zdaj preko greva k zaključnim vprašanjem. Seveda, jaz bom dal povezavo v opis, tako da lahko samo kliknete. Preko gremo z zaključnim vprašanjem, me pa zanima, če imaš še kakšno tako misel, ali pa mogoče kakšna stvar, ki nisva še predebatirala. Ti prija zdaj mogoče na misel, kakšna intuitivna zadevica. Zato, da nam uspe slediti temu občutku, da si damo prav, da zaživimo to svobodno življenje iz sebe, iz te notranje avtoritete, ni pomembna tista prva meja, ko jo postavimo, se pravi tisti prvi ne, ampak predvsem je pa pomembna tista druga meja, ki pride po tem, ko postavimo prvo mejo, se pravi, da zdržimo z tem občutkom, ki pride potem. Zato, ker dostikrat, ko naredimo drugače, zberemo sebe, naredimo spremembe v svojem življenju, pride upor in bistvo je, da razumemo ta upor kot nekaj normalnega, kot nekaj, kar je namenoma tam in da ni nič narobe, če ne poslušamo teh občutkov krivde, strahu, sramu, ko seveda pride ta odločitev iz tistega dela sebe, ki je pravilen občutek, ki je tisto ki nas odpira. Se pravi, meja po meji je še bolj pomembna kot samo tista prva meja. Tako da, to je neka taka misel, ki mi je zdaj slučajno prišla. Ja, to je res, to sem nekje prebral v tvojih zapisih in lepo, da si to izpostavlja, ker nisva omenjala to. Top, evo, zdaj imam pa še par zaključnih vprašanj, ki so vezane na tematike podcasta. Prvo me zanima, kaj zate pomeni dobro počutje. Kaj zame pomeni dobro počutje? Je integriteta, skladnost s samim sabo. Zavedanje, da ni idealnega balansa in da ga ne moreš v življenju zares ujeti. Ampak da uživaš med tem, ko poskušaš. Ja, uživanje v procesu, ne v destinaciji. 3 do 5 stvari, ki tebi pomagajo do več dobrega počutja. Prioritizirati spanje. Prioritizirati beljakovine pa zelenjavo. Fizično telo. Fizično telo. Temelj.
to basics, spanje, trening, hrana, to so take bistvene. In pa odnosi. Odnosi, se pravi odnos s samim sabo in odnos z drugimi. To. Vse ostalo pride in gre, ampak te 3 osnove so pa kor. Ja. Kakšen nasvet bi dala sebi, oziroma kaj bi sebi rekla 5 ali pa 10 leti? Da zaupaj temu občutku. Da ne dvomi v njega, da ta glas, ki ti govori, da dvomi v to pot, to ni tvoj glas. Da edini pravi je tisti, ki ti govori, ki te odpira in ki te daje v situacije, ki vzbujajo strah, ampak to je ponavadi tisti strah, ki te odpira, ne tisti, ki te zapira. Ker ponavadi ti glasovi, ki jih slišiš, potem, ko sam sebe prepričaš v nasprotno, tisto več ni tisti pravi glas, tista prava intuicija. Ne? Tisto je ponavadi že tisti naučen vzorec, ki te drži varno. Ampak tisto, kar pa si želiš doseči, tisto pa je ponavadi tista prvi impuls. Tisto moraš poslušati in kljub strahu pač sledi temu. Meni se mi zdi, da recimo ta intuicija je ponavadi prvi glas, ki je bolj nežen in sledi mu pa Sledi mu pa Tako. Se sam verjetno poznaš to. Ja, zmeri. Absolutno. Pač intuitivna misel, pa občutek in se čuti super in pole od zadaj prije in kar nekaj tesnoba, strah, dvomi. In se moraš samo vrniti, ko si zdaj rekla. Pa jaz pri sebi opažam, da če naredim točno na podlagi tiste prvega impulza, da bo to vedno vodilo v neke prave odločitve. Kakor hitro pa začnem tisti prvi impuls secirati, pol enostavno ne pride več, pride skozi nek šum, skozi nek distortion, pride naprej, ampak če res se ravnaš po tistem prvem, da zaupaš, da krepiš to povezavo v sebi, v telesu, to varnost, da krepiš to navezo, pač potem bo enostavno življenje bo šlo v tisto smer, ker ne more iti drugače. In je ful pač lažje, lepše, bolj enostavnejše je, ko je tak sinhrono. Ne? Da ne gradiš na podlagi teh strahov pa ampak da gradiš na tej avtentičnosti. To odpre vsa vrata, se mi zdi. Se strenjam. Ja. Evo, naslednje vprašanje. Najboljši nasvet, ki si ga prejela v svojem življenju, a pa tisti, ki ti je ostal najbolj v spominu? Najboljši nasvet? A pa mogoče kakšen, ki ti prija zdaj na misel? Intuicija. Lani na Flowsu mi je nekdo rekel, v nekem pravem momentu je nekdo prišel do mene in mi je samo me objel in mi je rekel na uho, sama zase si dovolj. In to kar v nekem trenutku se je to nekam sedlo in iz tistega potem so se stvari začele drugače obračati, tako da to. Lepo. Kako spontano in kako globoko se lahko vse vedejo kakšne stvari. Top. In še zadnje vprašanje, kaj je bila stvar, ki je tebi najbolj pomagala pri osebnostni rasti, oziroma da si postala boljša oseba? Če bi znala reči eno stvar, pa več stvari. Se nekaj so že poklepetala v tem podcastu, ampak ja. Pogum biti sama sabo v sobi, ko boli, pa bi se slekal raje z kože. To predvsem. Da pogumno zajadraš v tisto največjo bolečino, ki misliš, da te bo ubila, da te bo raztrgala, da pač jo zavestno celo izbereš. To. Super. Evo, da smo prišli do konca. Hvala ti, Lea. Lepo, da sta prišla skupaj z Urbanom malo obrda v moje konce. Zadnje čase sem bil jaz več na Štajerskem, ampak lepo. Tako da lepo govor, ful uporabnih vsebin, tako da jaz bom pa dal vse povezave do tebe, do tvojega Instagrama, newsletter, program Ne in vse ostalo od spodaj, da te se lahko ljudje pogledajo. In ker sta že v Brdih,
od sponzorja Klet Brda, tako da noter imate dve buteljkici. Vem, da si ljubiteljca rdečega vina in je eno ful dobro rdeče vino, Merlot barikirano. Vrhunsko. Ja, bageri, barikirano vino, tako da. Imela, zelo dobro, hvala Jani, hvala. Z veseljem. Hvala vsem za poslušanje, gledanje, upam, da vam je bilo zanimivo in se vidimo v prihodnjih epizodah. Čau. Super, bravo. Ej, full fine. Full dober flow. Dober flow. Nice. Lepo.